V Trebnjem te dni poteka že 49. mednarodni tabor likovnih samorastnikov. Tokrat se ga je udeležilo 8 umetnikov iz 6 držav. Med njimi jih kar 7 v Trebnjem sodeluje prvič. Festival je v svoje skoraj polstoletni zgodovini močno presegel ne le lokalne, ampak tudi državne meje. Invite me and I say yes, why not? Because paint in a naive style is my passion. So I'm here to show my art. There is a meeting. It's the very interesting moment to make a really good interchange with other artists from around the world. So we paint in the same style, but from each heart. I was quite honored to be invited, and I've never been to Slovenia, so it was an opportunity to visit this part of the world and share a little bit of my culture, you know. We're gonna be having meetings, so we're gonna talk about our work and what motivates us to work, the themes in our work, and we will be sharing this with the public. Predvsem zaradi vpetosti v lokalno okolje. Začeli so jo pravzaprav ljubitelji umetnosti iz domačega okolja in jo pravzaprav tudi razvijali ves čas. Hkrati pa je vabila v goste pravzaprav umetnike, ki so podobni, odprti, srčnost. Hkrati pa tudi naiva, taka umetnost, ki pravzaprav odpira srca, je preprosta, lahko razumljiva. Jaz mislim, da je to glavni recept za tako trajno delo. Z izborom predstavnikov mlajše generacije so predstavili novejše dogajanje v naivni likovni umetnosti, njeno dejavnost in aktualnost. Mladi vsekakor prinašajo neke nove poglede, uporabljajo mogoče drugačne tehnike, več si upajo eksperimentirati in drugače gledajo na družbo kot pa starejše generacije in vse to vnašajo tudi v umetnost. Ne samo v akademsko, ampak tudi v naivni umetnosti se pač ti trendi kažejo. In s tem kažejo seveda tudi, da je naivna umetnost in samo rastništvo, da to, da živita. Na pragu jubileja, da pravzaprav pogledamo naprej, kaj se dogaja z naivo danes in pa tudi jutri. In ti sodobni, se pravi novi umetniki, mlajši umetniki, so pravzaprav predstavniki mlajše generacije in ti nam bojo čez en teden dali odgovor. Čeprav so vsi umetniki predstavniki naive, pa vsakega zaznamuje svojstven stil. Vsekakor so si zelo različni, tako po geografski pripadnosti, kakor tudi po njihovih tehnikah. Imamo enega kiparja, ostali so slikari, torej imamo 6 slikarjev. Lahko rečemo, da nekateri med njimi sicer uporabljajo klasične tehnike, torej recimo oljne barve ali pa olja na steklo, akrile, vendar pa velikokrat uporabljajo tudi druge materiale, kot so recimo peski, kot so recimo lepljenje, kot je praskanje, torej prinašajo nek nov pogled. V vseh teh desetletjih je v galeriji likovnih samorastnikov nastala izredno kakovostna in raznovrstna zbirka likovnih del. Zagotovo nam lahko zavidajo pravzaprav zaradi te svoje trajnosti, neprekinjenega delovanja in širjenja. Mednarodne note, se pravi, da je pravzaprav zbirka, ki je mednarodna, v njej so umetniki, ki prihajajo pravzaprav iz vsakega kotička sveta, seveda pa tudi raste in mi si močno želimo, da bo tudi naši prostori z njim zrasli. Poleg trbanskega cika festival podpirajo tudi občine Mirna, Mokronog Trebelno, Šentrupert in Trebnje. Vezi med nekdanjo skupno občino in sedanjimi novimi 4 občinami so ostale kar močne, veste. Ena od poglavitnih vsebin, ki nas povezujejo, pa je zagotovo kultura in galerija likovnih samorastnikov v Trebnjem. In ponosni smo na to galerijo in ponosni smo na dogodke, ki jih ta tim, ki to galerijo vodi, pripravlja in prireja. Spremljevalni program festivala bo potekal vse do sobote, tako da si bodo lahko umetnike med delom ogledali vsi, ki jih to zanima.